kulturnem centru v Tržiču je potekala vsakoletna prireditev za izbor športnika leta 2016. V organizaciji Športne zveze Tržič in občine Tržič. Tržič ima veliko mladih, obetavnih športnikov. Dame gospe, cenjeni gospodje. Dragi športniki in športnice, prelepi cvet našega športa, mladostne energije, optimizma in še posebej naših svetovnih dosežkov in svetovne razpoznavnosti. Dobar večer in dobrodošli v Kulturnem centru Tržič. Nocojšnja prireditev, ki je namenjena razglasitvi najobetavnejših in najboljših športnikov Tržiča za leto 2016, ter podelitvi priznanj športnikom, ki so v lanskem letu osvojili naslov državnega prvaka. Sledi podelitev priznanj državnim prvakom. V skladu s pravilnikom o podelitvi priznanj Športne zveze Tržič se podeli priznanja športnikom, ki so v minulem letu osvojili naslov državnega prvaka. Državnim prvakom, ki smo naslov osvojili do svojega 16. leta, se podeli mali športni znak. Starejšim pa veliki športni znak občine Tržič. Najprej bomo razglasili prejemnike malega športnega znaka. Tržiška formacija plesnega kluba Tržič, za katero so tekmovale Ajda Amon, Ajša Račič, Tja Kovač in Iris Nučič. Dekleta so bile zmagovalne na državnem prvenstvu v Medvodah v kategoriji mlajših mladink. In državne prvakinje v dekliški formaciji plesnega kluba Tržič, Ajda Amon, Ajša Račič, Tja Kovač in Iris Nučič. Ajda Amon, kdaj si začela z plesom? Ko sem bila stara približno 3 leta, sem začela plesati balet. Potem sem pa se odločila, da bom naj plesala rock'n'roll, ker sem bila pa stara približno 6 let. Plešaš pri plesnem klubu Tržič? Ja. Že dolgo? Ja, 3 leta, no. 3 leta. Uh-huh. In kaj najraje plešeš? Ja, najraje plešem ne rock'n'roll, ampak v paru. Kako usklajuješ šolo, vaje, Radovljica, Tržič? Ja, kar težko je pač, da zmeri naredim nalogo, preden grejem na rock'n'roll v sredo po ponedeljkih. Kadar mi ne uspejo, moram pa pač včasih še zvečer in je dosti težko. Tako, ja. Kaj ti pomeni današnje priznanje? Je to prvo tvoje priznanje? Tretje. Najprej sem ga lansko leto dobila tudi za formacijo, pa za par. Letos pa samo za formacijo in mi pomeni zelo veliko. Iskrene čestitke in še veliko plesnih užitkov ti želim. Hvala. Daj pa še prejemniki velikega športnega znaka, ki ga prejmejo športniki za osvojitev naslova državnega prvaka v mladinskih in članskih kategorijah po svojem dopolnjenem 16. letu. Nina Klemenčič je članica tekaškega smučarskega kluba Triglav Kranj. Državna prvakinja je postala v štafeti 3x4,2 km v kategoriji članic. Državni prvakinji v teku na smučih Nina in Anita Klemenčič.
Nina Klemenčič, koliko let si že ti aktivna na uteku na smuteh? Ja, zdaj 12 let. Ta 12. Kje vse si že nastopala? Ja, bila sem v Avstriji, Sloveniji, na Norveškem, pa v Nemčiji, pa v Švici, pa ja. Kako ocenjuješ letošnjo sezono? Ja, začetek je bil malo bolj obetaven, kot je zdaj na koncu, ampak imamo še nekaj tekem in verjetno bo šlo boljše. Obe sestro sta državni prvakinji in kaj vam pomeni to priznanje današnje? Ja, pomeni pač ena pohvala za dozdaj, za dosedanje delo, da bo šlo še naprej še boljše. Iskrene čestitke. Hvala. Anita Klemenčič je članica tekaškega smučarskega kluba Triglav Kranj. Državna prvakinja je postala v štafeti in sicer v kategoriji članic. Anita Klemenčič, kdaj si se ti začela ukvarjati z nordijskim smučanjem? Leta 2004, ko sem bila 8 let stara, smo šle z Nino, sestro, zašle na tečaj. Pa so pa ostale, pač smo začele trenirati, pa skozi bolj resno. Kako usklajujete šolo in pa vaje, trening? Ja, zaenkrat še gre, pač se tudi v šolo malo prilagajajo, tako da je kar v redu. Ostale ste državne prvakinje, kaj vam to pomeni? Ja, dost, pač. Pač so postale le v članski kategoriji, sicer v štafetah, ampak pač je vse en kar dober dosežek. Kaj pa je še čaka do konca zime? Ja, zdaj je še ena tekma celinskega pokala, pa še 4 državna prvenstva, tako da je še kar nekaj tekem. Čestitke, hvala. Hvala. Neža Perko, mladinska državna prvakinja v teku na smučeh, članica tekaškega smučarskega kluba Triglav. Jaz sem pa začela 7,5 let nazaj v drugem razredu osnovne šole. To pa te je navdušil sama? Ja, navdušila sta me pa sestra Klemenčič in njihov oče, ki me je povabil na prvi trening. Kaj ti pomeni današnje priznanje? Ja, ena lepa motivacija za naprej. Biti državna prvakinja, niso mačje solze. Ja, je kar v redu, sicer je tudi v štafeti, ampak je kar v redu dosežek. Iskrene čestitke. Hvala. Nagrajencem še enkrat iskrene čestitke, po koncu prireditve pa vabljeni na odr še na skupinsko fotografiranje. V Rožbanu hvala za podelitev in lahko se vrnete na svoje mesta. Podelili bomo priznanja najobetavnejšim športnikom Tržiča za dosežene rezultate v letu 2016. Strokovna komisija je točkovanje dosežkov obetavnih športnikov izvedla na osnovi pravilnika o podelitvi priznanj športne zveze. Dosežki športnikov so se točkovali glede na uspeh, ki ga je športnica ali športnik dosegel v koledarskem letu 2016. Nominiranca za najobetavnejšega športnika sta Mihal Jančič, ki je član veslaškega kluba Bet. Za veslanje, ki vsekakor zahteva veliko treningov, odrekanja in garanja, se je odločil dokaj pozno, šele leta 2012. Najprej so bili na udaru starši, ki so morali poskrbeti za vso logistiko okoli treningov. Kasneje se je Miha motoriziral in še več treniral. Najprej se je kalil in nabiral izkušnje v skifu. S predanim delom pa skoraj vedno pridejo tudi uspehi. Bil je udeleženec mladinskega svetovnega prvenstva, ki je potekalo na Nizozemskem in v močni konkurenci med 320 udeleženci v enojcu osvojil odlično 11. mesto in s tem več kot uspešno zaključil lansko sezono. V lanskem letu je postal tudi članski državni prvak v dvojnem dvojcu. Njegovi cilji za prihodnost so visoki in o pogledu na doseženo vsekakor realno. Upa, da bo uspehe tržiškega športa iz zimskih olimpijad prenesel na poletne olimpijade, še prej pa večkrat uspešno zastopal Slovenijo na evropskih in svetovnih prvenstvih.
Letošnji najobetavnejši športnik je Miha Aljančič, član veslaškega kluba Bled. Miha Aljančič, vi ste najšportnik za leto 2016 v Športni zvezi in občine Tržič. Za veslanje ste se bolj pozno odločil, pa vendar ne prepozno. Ja, hvala Bogu, da ne. Se sicer veslači so znani po tem, da se začnejo slačiti zelo zgodaj, tam pri enih vsaj ne 13 letih, jaz sem začel šel pri 15. Ampak se je zaenkrat vse dobro izkazal, rezultati grejo, tako da mogoče sem malo tehnično slabo podprt, ampak to so še popravili z leti. Kdo je bil vaš vzornik pri veslanju? Luka Špik, že od nekdaj. In kaj pomeni današnje priznanje občine? Pomeni mi veliko, ne, pač kakšen gol priznanje dobim je fajn, pa ni važen, zakaj ga dobim, ne. Tega sem pač vesel sem ga, ne. Čestitke in srečno. Hvala. Razglasimo še najboljšega športnika Tržiča za leto 2016. Strokovna komisija, ki jo vsako leto imenuje izvršni odbor Športne zveze, je pregledala vse prispele predloge ter izvedla točkovanje po pravilniku Športne zveze za podelitev priznanj. Na osnovi dobljenih rezultatov je določila vrstni red najboljših športnikov. Za točkovanje se upoštevajo rezultati naših športnikov, ki so jih dosegli v minulem koledarskem letu 2016. Letošnji nominiranci za naziv najšportnika, ki bodo v nadaljevanju predstavljeni po abecednem vrstnem redu, pa so Uroš Pan, član Alpskega letalskega centra iz Lest. Minilo je že več kot 26 let, odkar se Uroš ukvarja s padalstvom. Je član slovenske reprezentance in kot inštruktor zaposlen v športni enoti slovenske vojske. V matičnem klubu Lesar skrbi za mladinski pogon in tako svoje bogate izkušnje deli tudi z mlajšimi. V svoji dolgoletni karieri je opravil preko 13 tisoč padalskih skokov. Na svetovnem prvenstvu v Chicagu je v skokih na cilj v hudi konkurenci med 104 tekmovalci osvojil prvo mesto posamezno in nato še prvo mesto z ekipo, kar je bil popoln uspeh zanj in za reprezentanco Slovenije. Ekipi je sodeloval tudi Tržičan Matej Bečan. V skupnem seštevku svetovnega pokala je posamezno zasedel četrto mesto, z ekipo Slovenije pa drugo mesto. Uroš Ban, vi že 28 let tekmujete v padalstvu, veliko uspehov je za vami, veliko spustov. Ja, veliko, skoko imam dobrih 13 tisoč uspehov, pač temu primerno sem let in tudi primerno veliko. Pač zadnji ta naslov med posamezniki je tisti, ki meni največ pomen. Bil sem pa še z ekipo petkrat svetovni prvak. Tudi v paraski disciplini sem zelo uspešen, tako da lanska sezona je bila pač ena, če ne, pravzaprav najbolj uspešna. Jabolko ne pade daleč od drevesa in oba sinova sta tudi že v športu. Ja, tudi, pač starši usmerjamo otroke ali v šport ali v kulturo. Pri nas je bilo neka normalna pot, da se šlo v šport, ukvarjati, da se s hokejem na ledu. V Kranju, kjer je pač odlično okolje za mlade hokejiste, se razvija tam. In jaz sem zelo ponosen na njih. Koliko priznanj ste dobili že? Jaz? Veliko? Ja, precej. Zdaj, v 80-ih letih se tega kar nekaj nabere. Vsako posebej sem zelo vesel za vsako priznanje, tudi tokratno. Lepo je, če pač okolje, z katerega izhajaš, podpira to, kar počneš in nagrajuje. Hvala za pogovor in čestitke. Hvala. Blaž Čerin, članke glaškega kluba Ljubelj. Blaž je najboljši mladinec do 23 let.
Vse od leta 2009 dalje je stalni član slovenske državne reprezentance, najprej kot kadet, nato mladinec, sedaj pa nastopa že v članski konkurenci. Na svetovnem mladinskem prvenstvu do 23 let je na Hrvaškem osvojil odlično tretje mesto v kategoriji posamezno. Na domačih prvenstvih je v minulem letu 2016 osvojil drugo mesto v kategoriji mladincev posamezno ter prvo mesto v kombinaciji. Srebrno in bronasto medaljo je osvojil tudi na državnem članskem prvenstvu v tandemiksu in sprint posamezno. Strani Kegljaške zveze je bil izbran za najboljšega mladinca v letu 2016. Je diplomant zdravstvene fakultete v Ljubljani in v študiju vzame veliko časa, vendar Blaž vseeno daje vse od sebe, da se lahko udeležuje vseh zahtevnih treningov za klub, za reprezentanco Slovenije in vseh domačih ter mednarodnih tekmovanj. V letošnjem letu se poteguje za vstop v člansko slovensko reprezentanco, ki bo nastopila na svetovnem prvenstvu ekipno meseca maja v Detenheimu v Nemčiji. Blaž ima voljo in talent, zato verjamemo, da bo dosegel svoj cilj. Blaž Čerin, kegljaški klub Ljubelj. Kdaj ste začel s kegljanjem? S kegljanjem sem začel z 10 leti, po teh očetka. Kakšni so uspehi za vami? Do zdaj največji uspeh je tretje mesto na svetovnem prvenstvu, tako da je to eden od največjih. In kaj pomeni priznanje športne zveze in občine Tržič? Zame kar velik priznanje, se je kegljanje ne olimpijski šport in na določenih ravneh zelo težko pridemo do priznanja. Hvala za pogovor in čim več podrtih keglov. Najlepša hvala. Naslednik se poteguje za naziv najboljšega športnika Tržiča. Je Anže Semenič, član nordijskega smučarskega kluba Tržič FMG. Anže je svojo športno kariero začel na skakalnicah v Sebenjah. Smučarski skakalec je bil že njegov brat, ki se mu je kaj kmalu pridružil še mlajši brat Anže. Marljivo delo na treningi ga je popeljalo najprej k uvrstitvi v mladinsko reprezentanco, kjer so se pokazali prvi vidnejši rezultati. V zadnjih letih je stalni član slovenske državne reprezentance. Nastopa tudi v celinskem pokalu, kjer je v lanskem letu nanizal vrsto imenitnih rezultatov. Bil je zmagovalec tekme na Norveškem, še vedno pa je lastnik tržiškega rekorda, ki meri kar 229 metrov in pol. Skupaj s slovensko ekipo je lani v Planici osvojil drugo mesto v svetovnem pokalu, posamično pa se je uvrstil na 27. mesto. Poletno sezono 2016 je nadaljeval z visokimi uvrstitvami v poletnem Grand Prixu, saj v Rusiji zasedel tako prvo kot drugo mesto. Anže upa, da se bodo takšni športni dosežki nadaljevali tudi v bodočih sezonah. Anže Semenič, kakšna so vaša pričakovanja? Pred vami je Planica in kako ocenjujete sezono? Ja, za pričakovanje najem in enostavno pokazati dobre skoke. Mislim, da cela sezona je so skoki na nivoju, ampak treba še pokazati na tekmi. Na tekmi se ni še čisto vse šlo, tako da je mogoče se šparim za Planico, najem bom videl. Katera tekma bo tista, na kateri boste nastopil? Zdaj trenutno grem na to skandinavsko turnajo, potem pa za Planico pač kvalifikacije, pa se pa vse tam naprej odvija, ki bodo nastopili. Kaj pomeni današnje priznanje občine Tržič? Ja, ena lepa nagrada za prejšnjo sezono, ampak je še velik rezerv. Smilo pot naprej. Ja, hvala. Tretje mesto je osvojil kegljač Blaž Čerin. Drugo mesto gre v krila smučarskega skakalca, letalca Anžeta Semeniča. In prvo mesto je osvojil smučar in padalec v
Uroš Ban. Urošu seveda čestitke vsem trem na... Spoštovane gospe in gospodje, sledi pa podelitev športne plakete za izjemne dosežke na področju alpinizma Klemenu Prevrlu. Leta 1986 Klemen Prevrlu začne svojo plezalsko pot v domačem odseku alpinističnega odseka Tržič. Da bo nekaj iz njega, pokaže kmalo. Že po dveh letih plezanja postane najmlajši Slovenec s preplezano športno plezalno smrjo z oceno 9 po lestvici UIAA izreden dosežek. Nadaljeval je s plezanjem v skali, dokler se ni leta 1998 udeležil mednarodnega srečanja letnih plezalcev v Franciji. Tam ga navduši žal že pokojni Guy Lassell ter ostali in Klemen se popolnoma posveti ledu. Že čez leto dni v kanadskem gorovju uspe v izjemni letni smeri Reptide, takrat najtežja letna smer med Slovenci. Potem pa čez leto dni svojo smerjo kot zaglodanje v Slovenijo uvede še plezanje težkih kombiniranih plezalnih smeri. 4 leta do leta 2003 se na mednarodnih tekmovanjih bori med najboljšimi letnimi plezalci na svetu, preneha in začne se obdobje odprav. Kanada, Norveška, Polarni krog, ponovi 2 od 3 težkih klasičnih letnih smeri na svetu. To je ne samo najtežje, drzno, nevarno, ampak tudi domena zelo, zelo ozkega kroga plezalcev na svetu. Prestop na plezalni prestol pa mu prinesejo vzponi v Kanadi v slapu Hillamken Falls. Najtežje od najtežjega, na meji mogočega. Tam v 3 sezonah prepleza 5 smeri, 3 od njih prvenstvene. Da ne naštevamo vseh, zadnja smer iz leta 2016, Interstellar Spines je in prvenstvena in najtežja letna smer na svetu. Klemen je tako edini plezalec na svetu, ki je preplezal najtežje klasične letne smeri in najtežje moderne letne smeri. Še enkrat poudarjamo, edini na svetu. Med zvezdnike športa pa ga je izstrelilo plezanje plavajočih ledenih gora na Grenlandiji za potrebe podjetja GoPro in glavna vloga v izjemno lepem filmu The Iceland Trifecta, ki je plezal v globinah največjega ledenika Evrope Vatna. Kakorkoli pa Klemen Prevrlu ni samo plezalec, je tudi odličen gorski kolesar, smučar, vsestranski športni navdušenec za športe v naravi. Športne plakete za izjemne dosežke na področju alpinizma. Klemen Prevrlu! Klemen Prevrlu, kdo pa je vas navdušil za plezanje? Težko bi izbral za eno osebo, ampak Tržič in svojo okolico seveda posvečen nekak smučanju pa gorništvu, tako da sem mu kot mulc kar precej vzornik. Kakšni so vaši občutki, ko se podajate na takele turneje, kakšne smo videli tukaj v prispevku? Občutki so super, takrat v bistvu delaš tist, za kar si se pripravljal, za kar v bistvu si treniral, za kar živiš, no to takrat se ti zdi, da pač greš na lov za svojimi sanjami. Klemen Prevrlu, kaj vam pomeni današnje priznanje? Ja, današnje priznanje, ne vem, nisem navajen dobivati teh priznanj. Vsekakor, vse tist, kar je bilo povedano na odru, res manjka pa bistvene sestavine. Na obenu teh avantur nisem bil sam, zmeraj so bili z mano soplezalci, tako da siguren je več kot polovica tega priznanja od mojih soplezalcev. Iskrene čestitke in veliko varnega plezanja. Hvala.
Ja, poglejte, lepa, čudovita prireditev organizacij športne zveze, koliko mladosti, koliko energije, koliko nasmekov, kar dokazuje, da smo in ostanemo športno mesto, da je treba seveda v ta sistem veliko vlagati vsak dan, vsa leta. Moja iskrena zahvala gre športni zvezi, staršem, vsem trenerjem, tudi to je ključ do uspeha, predvsem pa ena velika dodana vrednost, ne samo osvajanje stopničk, medalj, šport je šola življenja, tisti, ki so uspešni v športu, so potem zaradi delovnih navad, zaradi discipline uspešni tudi na nadaljni življenjski poti in to me navdaja z veseljem in pa ponosom, potem pa še, ko vidiš, kako sta Uroš Ban in pa Klemen premrl, znala navdušiti mlade, jim prižgati iskico v očeh in pa pogum v srcu in to je tisto, kar dela šport, pa take večere lepe, čudovite, vsem skupaj tudi vam hvala lepa, pa srečno in športno še naprej.